Ja, vzdržujemo 740 km državnih cest na območju Celjske regije in 260 km na Koroškem. Običajno porabimo približno 18 tisoč ton posipnega peska in približno 13 do 14 tisoč ton soli. Na zalogi imamo v bistvu že pripravljeno 12 tisoč ton drobljenca peska, od tega 3500 že na bazah, ostale v kamnolomih in pa posipne soli. 5500, 4500 pa vozimo še v naslednjem tednu. Je dobava že potrjena, tako da do 15. bomo imeli tu skladišča polna. Ne? To pa predstavlja zdaj v bistvu že 80% potrebnih materialov. Ostalo zvozimo potem preko zime. Lokalnih cest zdržujemo 700 km, od tega 360 v občini Celje, 240 zdaj v občini Žalec, 110 v občini Šentjur in pa 80 km po četrtek in pa kozi. Ja, posipati začnemo praktično takoj, ko temperatura vozišča pade tako nizko, da je možno zmrzali in so ceste mokre. To se pravi, suho ne posipamo, ne? Sicer pa začnemo posipati takoj ob pričetku sneženja, da preprečimo opremanje snega oziroma tvorjenje tako zvane deske. Potem pa po odstranitvi snega. Sneg pa dokler sneži ne odstranjujemo, dokler ne 10 cm, v prvi kategoriji ali pa prvi prioriteti rečemo, ne? Ali pa 15 cm v drugi ali tretji prioriteti. Seveda, ne, ceste so, kot sem že rekel, ceste so zelo slabe, ne, in vsako zadevo v slabem stanju je težko tudi vzdrževati, ne, predvsem pa tudi sredstev vedno manjka. Ne. Kot sem že rekel, no, jaz sem optimist, no, ker zdaj le vsaj država, no, je pripravila en program, ki jaz upam, no, če ne bo recesija še naprej tu preveč trgala sredstev, da se bo na državni mreži v bodoče precej zgodil, potem bo tudi nam, vzdrževalcem, lažje obvladovati situacijo. Ja, predvsem prvi sneg, kaj naj rečem, prilagoditi hitrost, vse to je težko, ne? Jaz pravim to, da sam sem voznik in se mi zdi, da vedno nekaj časa traja, da nekako se prilagodimo o tem pogojem, ne? In vedno so prve akcije problematične. Ne? Ne bežim od tega, da je mogoče v prvih akcijah tudi pri nas se pojavijo še kake, bi rekel, začetne težave, ne, kake mogoče kaki izpadi, ne, vendar v glavnem, glede na to, kako skrb posvečamo ravno prvim akcijam, ne, in da so pogosto, bom rekel, vendarle še bolj ažurne, ne, kot kasnejše, je vedno v prvih akcijah problem. Tako da jaz pravim, tisto, ne, kot rečemo, 10 minut, 15 minut prej od doma, pa je potem vse v redu. Ne. Naglica, to se pravi, če smo v časovni stiski, nas avtomatsko, bi rekel, pač brzina vodi, ne, in tudi spolsko vozišče, lejte, sploh na jesen, ne, pada sneg namok, mislim, listje na mokrem vozišču je tudi izredno zmanjša torne karakteristike in seveda sneg pa jasno še toliko bolj.